Za študij na fakulteti za organizacijske vede v Kranju sem se odločila zato, ker smo v otroštvu doma imeli tiskarno in smo za potrebe oblikovanja kupili prvi računalnik. Kmalu zatem sem očeta prepričala, da je na računalnik namestil računalniško igrico in iz tega se je razvila potem moja ljubezen oziroma zanimanje do tehnologije in računalništva. V podjetju Nice Label sem zaposlena kot inženirka tehnične podpore. Zagotavljam tehnično podporo našim partnerjem, strankam, pripravljam rešitve in rešujem tehnične napake. Poleg inženirskega znanja so pri mojem delu pomembne tudi komunikacijske sposobnosti zaradi vsakodnevnega stika s strankami. Pomembno je tudi analitično razmišljanje, saj moramo poleg odprave tehnične napake pogosto ugotoviti tudi vzrok. Pri mojem delu je pomembno tudi timsko delo, saj je pri odpravljanju vzrokov tehničnih težav pomembno sodelovanje z drugimi oddelki in sodelavci.